gospe in gospodje, cenjene slikarke in slikari likovne skupine Leon Koprc, lepo pozdravljeni. Ta čas, ki nam je namenjen tak, kot je, ni samo negotov čas, je tudi čas drugih možnosti in priložnosti in tako imamo danes namesto 2. novembra odprtje zaključek prečudovite razstave naših cenjenih slikarjev. Moram reči, da sem vsakič, ko sem v tem času šla mimo te galerije, me je pogled na te lepe umetnine nehote popeljal tisti miren, lep piranski zaliv, kakršen je bil tiste dni septembra, ko ste vi pridno tam ustvarjali. Čeprav sem se tam ustavila samo za trenutek, sem začutila to pozitivno energijo, kako je vse prekipevalo od ustvarjalnosti in ste me po naporni dežurni noči v trenutku napolnili s pozitivno energijo in veseljem. Prav žal mi je bilo, da nisem mogla dalj časa ostati z vami, je bila pa z vami ves čas naša podpredsednica, dr. Barbara Salobir, ki ima tudi umetniške korenine, pa jo sedaj hvabim besedi, da malo predstavi vaša dela. Barbara, izvoli. Hvala lepa. Torej, po COVID šoku, ki je presenetil nas vse in nas osamil, ustavil, je vendarle bila prav umetnost tista, ki je omilila posledice, nazaj povezala umetnike in vse nas. Dragi umetniki, začeli ste ustvarjati najprej v izolaciji, niste se prepustili malodušju, ustvarili krasne umetnine, ki ste jih podarili kliničnemu centru, osebju, ki se je v času COVID-a soočal z najtežjimi bolniki in ste s tem že sredi teh najtežjih časov prinesli to, kar je pravzaprav tudi namen umetnosti v naše okolje in nam je zato lažje. In k sreči je stanje dopustilo, da ste se spet v prijetni, prijateljski atmosferi, ki sem jo lahko tudi sama doživela, ustvarjali v Fiesi na vaši tradicionalni likovni koloniji. In tukaj je krasna razstava vaših slik in tudi ene moje slike pod mentorstvom akademskega slikarja Janeza Kovačiča, ki zna na res dostopen, prijeten način voditi tiste, ki imajo v sebi željo, žilico pokopano in si želijo ustvarjati. In zato zdaj ob tej priložnosti, ob tej krasni razstavi, vse, ki vas bo dosegel ta klic, to povabilo, vabim, da se pridružite tej krasni likovni skupini Leona Koprca. Priložnosti v naslednjem letu bo veliko. Bodo delavnice na način, na kakršen pač bo čas dopuščal. Tukaj pa so te krasne slike. Motivi so morski, pa tudi gorski, poletni in zimski. Modrina, toplina, vode in ptice in rože in ribe, delo in počitek, vse za užitek. In vsak, do katerega seže ta glas, naj poišče kakšno izmed njih na stenah kliničnega centra, na naši spletni strani, ko bodo dostopne, saj bo to galerija, ki bo stalna in dostopna na spletni strani. Slikari namreč podarjajo vse te umetnine nam, zaposlenim in bolnikom,
da bodo v te mirne in težke čase prinašale mir v dušo, pozitivno energijo za delo in vlivale upanje in zaupanje, da bodo težki časi minili in da se da tudi znotraj njih ustvarjalno živeti in delati. Povabim akademskega slikarja, gospoda Janeza Kovačiča, da kot vodilnega, dolgoletnega podpredsednika, ki nam vsem stoji ob strani in skupaj z drugimi mentorji, akademsko slikarko Miro Uršič, akademskim slikarjem Francom Golobom, akademskim slikarjem Veljkom Tomanom, krasnima slikarjema, ki si zaslužita tudi, da sta akademska slikarja, čeprav ima pot življenjska tega ni dovolila, pa sta vseeno nadoknadila vse in še več, gospoda Petra Lazareviča in gospoda Pavleta Ščurka. Torej v imenu vseh teh mentorjev predstavi slike vseh, ki so sodelovali na tej koloniji. Višnje Grubišič, Janeza Ovsca, Ljuba Sokliča, Drage Soklič, Zdravka Dolinška, Bogdan Veznika, Romana Planka, Jožeta Kovačiča, Emilije Erbežnik, Ljudmile Pačnik, Feliksa Fluhaufa, Marije Strnat, Ivanke Kraševec-Prešeren, Blaže Fečur, Karla Hurca, Iva Kolarja, Cveta Frankoviča, Ivana Prešeren-Žana, Vojka Gašperuta, Toneta Pačnika, Zdenke Vinšek, Danice Lešnjak, Judite Mandel-Skunčič, Jožeta Matjašča, Zvonke Svatina Cima. Gospod Janez Kovačič, prosim, beseda je vaša. Torej, najprej hvala lepa za tale mikrofonček. Najprej bi pozdrav seveda novo vodstvo, ki smo ga težko čakali. Prijatelje, kolegice, slikarje in slikarje in pa seveda mlade študente in medicine, ki prispevajo kulturni. Torej, bom še enkrat rekel, biti član te skupine je čudovit občutek, ponos in mislim, da smo skupina, ki se strašno cenimo in smo v bistvu taka družina, kjer ne skrivamo ničesar ena drugom, ampak si dajemo podobo in dušo na ogled. In mislim, da tisto, kar nas druži, je eno samo podajanje lepote, odkrivanje skrivnostnih slikanja, različni izrazi. Če gremo površno skozi pregled naših slik, vidimo, da so dela različnih pristopov. Od čistega realizma, kjer nekdo skuša fotografsko natančno podati določeno vsebino, pa do abstrakcije ali pa do robe, kjer nagovarjajo gledalca, da si sam naredi končno podobo in pa asociacijo. Res imamo težko obdobje, vendar mi smo te zmagovalci. Mi se koroni nismo dali. Smo jo vstavili na vhodu in smo najeli alternativo, oziroma način, da smo se še več družili kot prej, kot da bi nam nekaj odhajalo. Ampak mi smo tle zmagali. Ogromno smo naredili kot skupina, tudi kot posamezniki, tudi razstavna politika naša, ne peša, ampak se pojavljamo, bodi si ali individualno ali skupinsko. Jaz sem osebno ne bi se glih ravno hvalil, ampak jutro odpiram razstavo, kjer imam 42 slik v galeriji Rika Debenjaka v kanalu na Soči. Za drugo leto se tudi pripravljam osebno, da bi za skupino praznoval okroglo. Številke ne bom povedal, ker je velika. Mislim, da tudi malo inflacije prispeva pri temu, ampak karkoli počnem, delam vedno za tem, da rečem, kako bi pa to
prijatelji sprejeli. Veliko sem se mogel naučiti, še več pa sem se naučil pri druženju z temi kolegicami in kolegi. Nekaj nas je tele presenetilo, da smo članico, bom kar rekel Danica. Portret je sigurno najtežje področje slikarskega ali pa likovnega upodabljanja. Danica ima pa tisto suvereno moč, da tehnično obvlada akvarel, kar je najtežje, to je likovna atletika, ampak ona to obvlada suvereno s tem, da tudi portretiranca poda v tisti pravi podobi in tle smo lahko vsi ponosni in ona tudi meni veliko čite. Je bi samo čestitev. Podvigti da je še noben v naši skupini. Niti akademiki, niti ljubitelji. Res sem ponosen na vse. Zdaj pa, če dovolite, lahko bi pa šel od slike do slike. Kot sem rekel, veliko je akvarela v večini, tudi tle zaželjeno akvarele zaradi higienskih razlogov, ki visi po raznih teh ambulantah ali kakorkoli. Pred seboj imam sliko Marije Strnat. Ne bom rekel samo Marija Strnat, ampak mojstrica. Ona sigurno vrhunska akvarelistka, ki mirno stopi ob bok katerikoli akademski slikarki. Mogoče ima celo to prednost, ker nima nobenih obveznosti. Ona svobodno dela in je tudi dosega en stil, ki je zelo poseben. Jasno je nagrajenka številnih extemporov na tečaju dol pa dol, jo spremljam že četrt stoletja in mislim, da ne paduje iz dneva v dan. Tle imamo eno mlado umetnico zelo obetavno, dr. Salobirjeva, zdaj, ki je podpredsednica že tako dobra slika. Kaj bo še čez par let? Ja, no. To bo pod kakimi dobrimi imeni. Ja, no, tako je. Torej, tle se opadne, so sveže, kompozicija je dobra, motiv je pa izjemno. Torej, ali je prihod ali pa odhod. To je prihod upanja ali pa odhod slabega. Nekaj je, portal je. Zraven imamo tle Felix Frauf, te iz Koroške, zdravo rada. On je, sem pregledal njegovo monografijo, je resnično velik mojster, pravi velikan. S tem v knjigi ima on prve korake, ki je bil še dokaj realističen, tisto je rekel, ne bom se šel do perfekcije, ampak je čutil notranji klic v abstrakcijo in je malo slikaril med mojimi kolegi, ki bi mu bili do peta. Izjemen mojster. Barva svobodna, kompozicija perfektna. Torej, on je lahko mentor vsem nam akademikom, ki smo v tem društvu. Ima zelo čisto barvo. On je upodabljen v pustu in se prepustil v svetu svobodne kompoziciji in njegove slike vsebuje kontrast, barva, ritem, rasa, to je vse tisto jasno. A dela? Aha, no. Pa imam pa tele Ljudmila Pačnik. To je notranjska duša, mehka, ki fino dela in se če rečem, je Boga srutva, kako se motra. Ampak vseeno ima perfektno barvo. Jaz sem po občudov, ki je lansko leta predlanskem na Rogli, eno sliko, ki bi se s ponosom podpisal katerikoli slovenski vrhunski umetnik. In sem takoj odkril, se je tako dobro, da bi v smrtni greščini to odvojila. To je v hiši kot relikvija. Potem je tele Emilija Bežnik, te zna že konca dol zviča, tudi ta multipraktik. Ona je slikarka, kaligraf, pevka, pisateljica, to je skratka visoko talentirana duša, deleženka vseh teh modnih ekstemporov, tempov in skratka zelo prizadevna. Dela pa glavno samo akvarel. To je pa slučajno moj brat. On je se bil in je odličen risar, barvo se pa počasi
odkriva, malo pod bojim vplivom, malo pod svojim, da se 8 doma namreč otrok. In smo vsi še kar talentirani za te stvari. Tako da pol tega imamo sorodstvo slikarje, Toman ima celo generacijo, Joana, hčerka in vnukinja, torej bi težko še mimo. Bi se mogel fina spotati, da bi se šli povedati. To je ena taka, po moji predlogu, to je na Bizelskem ena taka zidanca, zelo razpadajoča, še bolj kot je tlene. Jaz sem to sliko pred leti in slišem en kašelj. Pa je noter, pa tle kdo pa tle kašelj, ki obnavljajo. Je pa enata ležil z Marelo, z ležnikom na posli, so to pa vidite, da sem destratirali, da so ga izmežili, pa mene plačuje za dobroto. Pa vsi me nagovorili, da prodam parcelo, pa nekaj, da bom kupil hišo je res kupil, montažno, ampak pa sem pa te pustil. Ker se bo še obrnil, kolo se vrti. Tle Roman Planko, dobro pa res, ene stvari pa tako strašno dobre, ampak takrat, kadar se mu mudi, da nima časa, da bi kaj prejšnje ponavljal. Tisto na hitro, akvarel mora biti narejen, tako kot recimo osvostred snajper. Snajper na bok, ležil 4 dni, tam pa čakal tarčo, mora se odločiti in zadeti, ali pa zgrešiti. In Roman je tega. Zdravko Dolinček iz Štajerskega konca se obutizu Zlatar, oblikovalc, prefinjen akvarelist, predvsem ima čudovite podobe teh štajerskih panoram, rastrov, vedut in tudi te se navonjen na našem koncu narejeno. Je prefinjen. Torej, v te pastelno lahke barve vnaša tudi risbo, s tem, da je pač ločnico med elementi, torej je zaključen in dober akvarelist. Breznik Odar, on ima dobre stvari, bolj v olju kot v akvarelu, tu mu je ostalo malo težke paste, malo deluje za to tehniko pretežko. Namreč akvarel barva ne sme biti nikoli tako težka pa gosta, da se skrije strukturo papirja. To je strogo omejeno, recimo. Drugače pa tudi dosta narejeno. To je Petr Lazarevič, virtuos, ki ga vsi poznamo, naredi veliko akvarelov, tudi v gvašu, celo olje se roti, ne. Ima predvsem, to je sicer malo težko za ozadje, ampak je pa dobro postavljena kompozicija. Draga Soplič, to je tukaj, da je študirala agronomijo, drevesničarstvo. Ona ima že 20 let enaka drevesa, samo enkrat je leva, enkrat je desna, drevesa pa prepoznamo. Njen mož, Ljubo Soplič, jo pač posnema, jo spremlja, včasih bomo spet bolj, včasih manj, vse pa dovolj dobro in prijetno. Je tudi drevo, če bi kaj drugega, ali je to narobe. Tle pa Janez Sovcec, on je pa, koliko je dviriti, kar je pri nas član, z Logatca, dober tale akvarel, sicer bi je dal morje malo močnejši, to bi pa pahnil nazaj, da bi bilo več tega prostorskega odmika. Tle pa imamo tiste, kar se prej rekel, da nekdo pahne likovni izraz do roba, da se sami puščete, kaj bi bilo. Tle je dr. Bačnik, on navedel take provokacije, zna risati in slikati, sigurno, ampak da nam razmišljati, kar je pa tudi prav. Te Vojko Gašparut, naš motor, torej neutron, invalid, ki ima energijo za 3 zdrave, jaz rečem, jaz ga občudujem, spoštujem in njegov vsako poteza je vredna krat 3 za naše. Torej ima neverjetno moč in pa vedrino. Nikoli tako slabo pri njemu situacija ne bi bil nevoljen. Enega smo v Bologni na evropskih predstavitev galerijskih dosežkov in vsi javljali, ma so trudili, kako me hodil, pa me nogi bolijo, pojkoli, me pa čista, kjer nosiš kot. Torej je strašno optimist. Tle imamo Žana Prešerna,
On je zelo dober slikar, glasbenik, še bolj vrhunski in pred par leti je rekel, kaj pa če bi jaz mal svojega notranjega sveta dal podobne. Ja, hvala Bogu. Tle poznamo elemente iz glasbenega sveta, so fragmenti trobente, kitare, torej vendar barve pojejo. Znači zateženo je sobota, kompozicija in to je en redki slikarjev, kjer njegova slika lahko prinese tudi džambo povečava. Kaj to pomeni? Pri enih slikah ni možno nekaj povečati, bi se zgubili, bi razpada. Tle pa tako homogeno in kompozicijsko postavljeno, da prinese vsako dimenzijo. Lahko pa tudi pomanjša. To je pa naš svet, to je nov, ki uspešno nadomešča ali pa nadaljuje tradicijo našega pokojnega Marjana, ki je bil neverjeten motor našega druženja. Vedno vesel, ogromno naredil, jaz sem ga razglasil, da je on ambasador krasa. Namreč noben kraški umetnik, bodi si arhitekt ali pa literat, pa kdorkoli, ki ima akademske nekašne titline, ni da je toliko za kras kot ravno Marjana. Ni tako grde in polomljene domačije ali pa ene lope, da on ne bi ovekovečil. On je pustil dediščino, ki je bilo šele odkrivanje. Namreč, to podeželje, ki je malo ogroženo zginja, denarja niti volje, pa ni dovolj, da bi to obnovili, a pa da bi ustavili propado. In to je se vidi zelo pozitivno. On nadaljuje se glede pa takole, on ima tudi spoštovanje do prejšnjega, do Marjana, ki ga imamo tudi mi. Vsi ga imamo v najlepšem spominu in smo tudi posvetili letos dan njegove galerije. To je Ivo Kolar, prefinjen v koloritu, vidite, on zelo precizno dela, ni izdelano do konca, ampak zadost, da vemo, kako je on precizen pa mehak, kot te barve podaje. To se odmika. Enaka skala barva, kot je tle tudi ozad, ampak proporcijo je odmaknil, da točno vemo, da je to zgodba, ki se tukaj nadaljuje naprej. Tle imamo Kruza, kolega, to je sicer dobro, on je bolj v abstrakciji doma, tle malo moti, da je ozadje premočno, da je vse v prvem planu. Torej, čim imamo mi realistično naslikano, se lahko dovoljimo tudi kritiko, kaj prav pa kaj ni. Torej, tudi čovn je sigurno spodaj okrog, tle naravnost je rizbo malo zdržil pa začnutka, kar moti je samo lahko stilizirano, ni problema. Samo tole bi vse skupaj mogli biti 2 tona na 3 tone bolj vodeno, umaknjeno nazaj, da prede s figurom. Zdaj pa ne veste, ali so figure portretirane ali pirane. Tle je pač treba. Tle imamo zanimivo avtorico Blaža, ona pa v vulkanu. Ona pa je tako ustvarjen, da je že kukoli bi škaf vode po stopnica polil. To ni možno vstaviti. Ona ko zagleda, da nekaj inspirira, potem je to njeno. Jaz se spremljam že kar dolgo let, ima čudovite šopke, jasno to bilo prav, če je bilo večjega formata, samo akvarel, vemo, da je bilo omejeno. Ona ne portretira rože, določen vrste pa cvetov, ampak jemlje, zajema iz cvetja informacijo za svoje barvne halucinacije. To je preigravanje, zelo lepo. Zanimiva je zdravnica, stomatologinja Zorka Svatina, krasna oseba, ki se je zgodilo prvič srečal na roki, je delala tak mejne klitke v pastelu, tako vzorček, pa sjerpico, pa nekaj tako se Zorka. To ni za tebe. To delate kdorkoli, sad ima malo veselja. Zakaj se rekel? Zato videl nekaj fragment tega. To je pa slikarsko tako suvereno, so tudi nekaj zamenjala. Tle so vsi elementi dobre slike, ki jih mora slika imeti.
je kompozicija, je razred, je barvna, harmonija, grafika, obrobla, torej vsaka barva je locirana in so med seboj strašno lepo narejene. Tudi te stvari, recimo, ona zelo ambiciozno to dela in ta risba, recimo, prenese perfektno, recimo, če to ona v reprodukciju, v situaciji, kot neka dekortina grafika. To je škoda, da je to omejeno samo na en izvod. Tukaj je ogromno dela. Bistvo nešto premislimo. Mi, ki delamo drevesem pa pokrajno, da veje gore, pa dole, pa treba zbrešiti vse na fige. To pa strogo določeno. Tudi se ne proločeno, velik razlivanih, ker strogo pravskogo in dosledno narejeno. To je pa naša žlahtna akordeonska Zdenka Vinšek. Ona včasih risba in mogoče včasih peša, samo tisto pešadijo, če bi zašepala, močno prekrije in pregovori z čudovito barvo. Tudi, kadar dela figuraliko, akta, pa karkoli na figuro, inkarnato akvarelu, torej barvo kože, je zelo težko narediti. Ona naredi to perfektno. Tudi v osecah nikoli barvo utrujena. Potem tle je Ivanko Prešern, ona je zvesta, cvetoma tako impresničen, torej pointillističen način slikanje, čudovito, enkrat je na začetku tako trdo srečanje. Ne bo pa tako se glej. Na sliki se morajo barve med sabo pogovarjati, sorodstve odnose narediti. Ne pride na obisk v krajino, oziroma ta del je pa malo v nebo. To je tako mehko nihanje in to je izjemno kvalitetna slika. No, to je pa naš Grego Leonardo, a sem Pavleta enkrat razglasil, da je sigurno na vrhu slovenskih ljubiteljev, ki je lahko mentor mnogim akademskim slikarjem. Njegov opis je neverjetno velik, torej oblada, olje, akvarel sploh, pastel, tudi skratko vse. Znam tudi ločiti, kaj je problem. Pri slikanju je en problem tudi pri meni, pa pri ostalih, kdaj je dovolj na sliki, da ni preveč, da se elementi med sebe ne gregajo, da ne izrivajo en drugega. In tle je čisto ločeno. Vimo, da se tle ptiči, tole je narejeno, pa pri akvarelu je en pogoj, da obdržimo vedno vsaj deloma malo beline. Pa reče, ja pa bom pa z belo. Z belo se na akvarelu ne dela, ker bel papir. In to ima Pavle tole zelo žlahko tole narejeno. To je pa solinarka, to je pa Danice, ki je delala do tvojeg smogli, pa smo jo malo popravili, malo je imel tako ortopedsko držo, pa sem rekel, da je lahko tudi taka, če ima veselje, da soli do grobne dneve. Je pa zelo žlahko. Na tele solinarki je zelo dobro ta del. V akvarelu narediti senco inkarnata je zelo težko, je hitro zamazano, težko je pomazano. Denka. Ama Zdenka dve? Dve. Lanska pa Denkaška. Ja, levo in desno. No, te piran, te en tak turist si ogleduje, se splača biti pirano ali ne, da jih ne bo preveč. Vidite, sem mi rekel, kako ima ona tako žlahtno paleto. Problem pri akvarelu je, če bi nekdo hotel temno barvo narediti, je hitro mazano. In tisto delček mazane pa pregoste barve niči vso ostalo žarčenje, ki ga akvarele pa ponuja. Gospod Kovačič, hvala vam res za lepo. Za nas je bila to res učna ura, z zanimanjem smo poslušali in uživali v tej predstavitvi. Da bo pa seveda ta dogodek lepo zaokrožen, pa so seveda z nami tudi glasbeni gostje. Žal Eva in Lev Podbregar, ki sta pripravila program, ki bil predviden ob otvoritvi te razstave, danes zaradi študijskih obveznosti dela ne utegneta. Na oder pa vabim 5 odličnih vokalistov, Elizabeto Košir, Marušo
Nušo Krmel, Martina Maksa Urbac, Niko Tabor in vodjo Anjo Krasno. Vsi so člani Pevskega zbora Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani z imenom KOR, ki že 25 let druži študente medicinske fakultete in študentke, seveda pa tudi nekaterih drugih fakultet, ki jih povezuje ljubezen do dobre glasbe, petja in druženja. Zbor KOR študentom omogoča, da se izpopolnjujejo na kulturnem glasbenem področju in seveda tako tudi kvalitetno preživljajo prosti čas. Pod vodstvom Anje Hrastovšek izvajajo predvsem domačo, pa tudi tujo, popularno glasbo ter jazz standarde, pri katerih se spogledujejo tudi zahtevnejšimi harmonijami in ritmičnimi vzorci. Danes pa nas bodo očarali z močnim sporočilom narodne pesmi. Ljudska pesem se je namreč rodila v pristnem čustvovanju, ki jo je ljudskemu umetniku narekovalo samo njegovo srce. In bodisi, da so čustva vesela ali žalostna, so bila vedno izpovedana s tako močjo, ki lahko parira profesionalni umetniški izvrsti. To dokazuje seveda tudi njihova dolgoživost in prisluhnili bomo trem. Slovenski ljudski pojda Minute, Ptičji svadbi in Afriški uspavanki v priredbi Michaela Neumana in seveda naše Anje Hrastovšek. Izvolite. Oh
in da smo imeli dejansko prečudovit dogodek danes. Radi bi se nam zahvalili s čisto skromno, simbolično nagrado, pa kar vabim gospodarico Lešnjak, ki je avtorica te nagrade, da vam predstavi, v sklopu katerega projekta v času korone je bilo to pripravljeno. Prosim. Gre za promocijsko darilo Urada za intelektualno lastnino, če so običajni zvezki, na katerih so predstavljene slovenske ustvarjalke iz 19. in 20. stoletja. Na Uradu za intelektualno lastnino so se pred parimi leti odločili izpostaviti nekatere pomembne osebnosti iz naše preteklosti. Najprej so bili to izumitelji, ki so jih potem predstavili na koledarju. Z razpisom so poiskali izvajalca teh portretov, tam sem se pač prijavila in sodelovala pri tem projektu. Zbrali so 12 moških izumiteljev. In potem, ko je bil ta projekt končan, v letu 2019 so razmišljali, da pravzaprav tudi ženske so pomembne, bile v naši preteklosti izumiteljice in tudi druge. Zato so kot zaproti v tež temu se odločili predstaviti 12 ustvarjalk iz 19. in 20. stoletja in je pač povabili k sodelovanju. Najprej je bil izdan koledar, letošnji koledar je to, potem je bila neka priložnostna razstava v Ljubljani in v Ljubljanici in zdaj so naredili tudi nekaj drugih projektov zvezke in tako naprej. Moram reči, da me je sodelovanje pri tem projektu bilo v zelo veliko veselje. Prvič zato, ker rada slikam, drugič zato, ker najraje slikam portrete in tretjič zato, ker so to izredno pomembne osebnosti, večina zamolčane, predvsem zato, ker so ženske, ki so takrat v 19. in začetku 20. stoletja, to so se želele uveljaviti, bile več kot nekaj izrednega. To so, vsaki od njih je nek kratki življenjepis. Vidi se, čemu vsemu so se morale odreči, če so želele izpostaviti to plat svoje ustvarjalnosti. Ne si bo v slikarstvu, glasbi, petju, plesu, filmu, vse mogoče. Tako da vredno jih je spoznati. Tako, pri kraju smo, ostane mi samo še prijetna dolžnost, da se vam vsem res iskreno zahvalim za lepo sodelovanje. Najprej seveda vam umetnikom za vaš velik dar, ki umetnine bodo sedaj krasile notranje prostore bolnišnice in bodo nekako zabeležene tudi v prihodnosti v stalni virtualni razstavi, da bomo malo kljub omejitvam lahko dosegli širši krog obiskovalcev. Vam, dragi pevci, hvala, lepo ste zaobljubili naš dogodek in cenimo to, da ste si sredi spitnega obdobja vzeli čas in prišli tudi med nas in upamo na nadaljnje dobro sodelovanje. Hvala tudi tehnični službi, ki je omogočila, da tale trenutek, ko smo se lepo družili tukaj, ne bo zbledel tako hitro, da bodo s pomočjo tehnike malo bolj trajali. Žal nam razmere ne dopuščajo, da bi imeli še kratko druženje niti ob skromnem prigrizku, je pa Miklavž pri meni vseeno pustil za vas nekaj sladkanitame v košarici za malo popraviti hipoglikemijo. Hvala lepa vam in upamo, da nam bo šlo proti drugo leto še malo bolje od rok, da se bomo lahko večkrat družili v večjem številu in pa brez mask. Ampak tudi to je bolje, kako nič. Vse se strinjate, da je bilo danes zelo lepo in upamo, da bo drugo leto še več takih dogodkov. Če ne prej, se vidimo 22. Hvala lepa.